Pozdravljene, drage prijateljice besednega sveta in drugi. Zopet smo skupaj v besedi tedna. Naša vlada je pred kratkim ustanovila strateški svet za preprečevanje sovražnega govora. Pa jo imamo. Besedo oziroma besedno zvezo tedna. Ne strateški svet, ampak sovražni govor. V Društvu za preprečevanje jezikovne škode smo ugotovili, da marsikdo ne razume zares, kaj sovražni govor je. Zelo razširjeno je namreč pojmovanje, da je sovražni govor samo tisto, kar govori nekdo, ki ga imamo za našega sovražnika. Tako je sovražni govor vedno nekaj, kar uporablja tisti drugi, nikoli mi sami. Preprosto ja, napačno pa tudi. Kaj torej je sovražni govor? Sociološko gledano sovražni govor pomeni izražanje sovraštva do posameznika ali skupine ljudi. Če kot posledica takega govora nastopi dejanje, ki predstavlja motnjo za javni red in mir, je sovražni govor tudi kaznivo dejanje. A poglejmo še etimološko. Sovražni govor pomeni govoriti z vragom oziroma med govorjenjem dovoliti, da nam vrag prišepetava in nam v usta polaga grde besede, ki nekomu želijo zlo. Ta zlobni vrag je lahko neko nadnaravno bitje, če v to verjamemo, lahko pa so to samo neki naši strahovi, frustracije ali naši nečedni materialni in politični interesi in tako dalje. Naš jezik je pa poln pregovorov, ki svarijo pred tem, da z vragom ni dobro sklepati kupči. Posledice sovražnega govora so lahko zelo, zelo resne in kaj hitro se lahko zgodi, da vrag odnese šalo. In takrat vsi plačamo visoko ceno, saj vrag na koncu vedno pride po svoje. Včasih se nam lahko zdi, da naše besede niti niso kaj posebej negativne, a vrag ali hudič tiči v podrobnostih in zelo hitro ga lahko spregledamo. Ko pa ima hudič mlade, jih ima veliko in vsi po vrsti hodijo na kup srd. To pomeni, da se vsa tista negativna energija, ki jo sprožimo sovražnim govorom, samo še množi in razrašča. S tem se ujamemo v začarani ali hudičev krog. No, kot vidite, je pred omenjenim strateškim svetom velika naloga. Glede na sestavo samega sveta in glede na to, kdo ga vodi, se zdi, da so se tudi v vladi držali enega izmed slovenskih pregovorov. In sicer babja jeza, vraga zmelje. No, malce šale za konec nam boste upam oprostili. Če se znamo šaliti, potem bistveno lažje k vragu pošljemo tudi sovražni govor, ki je bil tokrat naša beseda tedna. A te zanima, kaj se zgodi naslednjič? Ja, ljuba duša, naroč se, da ne zamudiš. Točno tako.